Kako malo je treba, da je dec srečen, a ni tako. Danes sem pa rekel, da bom posnel po dolgem času spet en video s Hyundaijem, da se gremo malo zapelat. Obenem pa, da naredim en tak dvoletni ownership experience s tem avtom, da malo pogledamo, kaj je dobro, kaj me je začel motiti, če so bile kakšne okvare, kakšni problemi in pa nasploh, kako je, ko si lastnik Hyundai i30N Performance. Zdaj pa za vse tiste, ki ste mogoče na novo odkrili tale najin kanal, tole je moj Hyundai i30N Performance facelift model, zatem nažalost v Evropi ne bo nobenega več, je pa prišel v Avstralijo pred kratkim še en lih rahlo osvežen avto z digitalnimi merilniki, pa parimi rdečimi dodatki spredaj pa tukaj pri stranih. Zdaj pa, če pogledamo par glavnih lastnosti tega facelift modela. Nova so tale platišča, ki so zdaj kovana, precej lažje od predhodnika, če mislim, da z glave dobre 4 kile na vsako feltno, kar se res odlično pozna pri vožnji. Potem sprednje luči, vse ostalo pa se mi zdi, da je nekako dosti podobno prejšnjemu modelu. A pa tudi zadej nima takih meglenk na prtlažniku, ampak je zdaj malo bolj clean vse skupaj. Pa če še malinkost od bliže pogledamo tale platišča, zadej se skrivajo tudi en performance bremze, ki so v bistvu zaenkrat se izkazale za čist super izbiro. Pojmo pa tukaj tudi Pirellijeve gume, ki so narejene izrecno za tega Hyundaija, kar nakazuje tale oznaka HN. Moram reči, da zaenkrat sem dokaj zadovoljen z njimi, edin v mrzlem vremenu ali pa v dežju, takrat pa je skor bolj, da se s tem avtom ne voziš, ker so te gume precej zanimiv se obnašajo, dajmo reči. Tako da mogoče, ko iztrošim tele, bom raziskal še kakšno drugo opcijo, ki se malo bolj pele tudi v različnih vremenskih pogojih. Čeprav je pa res, da ta avto gre ponavad ven sam takrat, ko je lepo vreme oziroma takrat, ko imam dejansko čas, da se grem z njim malo zapelat za gušt. Tudi na zadnjem delu sem dodal tale podaljšek spoilerja, tako da predvsem, ko sediš zadej pa ga gledaš takole iz sosedenega avta, res dobro zgleda. Tukaj imamo pa tudi upgrade na Remusov izpušni sistem, ki je v bistvu od OPF-a naprej nov, tako da je lih malo bolj pretočen, zdaj koliko več zvoka, da pa ne znam povedati, ker je že prišel z avtom. Poleg barve zunanjosti je bil edini kriterij pri nakupu tega avta, da ima ročen menjalnik, ker je zdaj pri faceliftu na voljo tudi 8-stopenski avtomatik. Ba je, dober, nisem ga še pelal, ampak moja izrecna želja je bila ta menjalnik, to, ker me je ravno ta zadeva pri avtu, ki sem ga imel na testu, prepričala, da se sploh odločam za ta avto. Rev matching ima, odlično se pretika, ful kratki, natančni hodi, tako da jaz mislim, da je to maksimalen užitek, če hočeš biti res involvan noter v vožnjo in tudi malo zraven zašvicati, ko to delaš. Potem, pri faceliftu so bili na voljo tudi bucket sedeži, ne taki, tele so usnjeni električni. Po pravici povedam, tudi tisto bi si želel imeti, ampak takrat, ko sem iskal avto, je to opcijo imel zelo malo avto v Sloveniji, tako da pač zaenkrat imamo to. Mogoče pa v prihodnosti prije kakšne nadgradnje v notranjosti. Drugače pa, če se še malo dotaknemo za vse fotre, če ne drugega okolj praktičnosti, prtlažnik je čist dovolj velik, tukaj zadi pa tudi komod spravite dva otroška sedeža, tako da tudi družinski avto je tole. Je pa to moj prvi Hyundai in zaenkrat moram reči, da z njim ni bilo nobenih težav, samo redni servisi pa pač kar smo dodajali, drugače pa nobenih napak, nobenih težav z elektroniko, nobenih lučk, ničesar. Tudi sama notranjost se mi zdi zelo lepo narejena, tako da ni kakšnih čličkov že zdaj in moram reči, da pri slabih 20 tisoč kilometrih je avto še vedno kot nov, seveda pa je to tudi odvisno od samega voznika, tako da zdaj, da se pa odpravimo tja, kjer se ta avto najbolj počuti, to je na črpalki, pa pa še tja, kjer se jaz najbolj z njim počutim. Evo, lepi, lepi, da bova lahko šibala pol. Evo, to smo zrihtali, zdaj če vas slučajno zanima poraba pri tem avtu, iskreno čisto res ne vem, ker si jo pri tem avtu nikoli ne resetiram, ampak 45 litrov mislim, da ima tank, pa do zdaj mi še ni ratel narediti več kot 350-360 km, tako da tam 11-12 verjetno je kar realno.
Ok, je pa čas, da se gremo po eni moji ljubi cesti, malo zapelati, malo po ovinkih, tam kjer ta avto v bistvu najbolj zažari, oziroma pride do izraza vsa ta njegova zmogljivost. Ker roko na srce 280 konjev res ni neka ogromna številka za današnje čase, ki imajo hot hatchi že po ligdane 500 konjev serijsko, če se jih odpre, pa še krepko več. Tudi čas od nič do 100 je pri tem avtu, mislim, da več kot 6 sekund, kar ni res nič posebenega, ampak ta avto ni zato, da se bote z njim preganjal po avtocesti, pa meril čase od 0 do 100, pa 0 do 200, ker vsi vemo, da na konc dneva pride nekdo s Teslo in te pač nažge in se pol slabo počutiš. Tudi če ima električar, je vse in te je pač prehitil. Lih zato sem si jaz omislil tak avto, ki čist zares nima kaj iskati na avtocesti oziroma z njim ne bote delali nekih top speedrunov. Njegov primarni namen je to, da se z njim zapodite po ovinkastih cestah in v Sloveniji jih imamo kar nekaj. Ta avto je res narejen prav za slovenske ceste, zato ker se odlično znajde, je dokaj lahek, agilen in čisto dosti hiter za take stvari. Pa še pač ta zvok naredi svoje, definitivno. Takole, če ne drugega, po kakšnem napornem dnevu se greste lepo malo spucati nekam. Ja. Tole je zame prav terapija, pa še tole prestavljanje, se prav malo zmatraš. Na konc take vožnje v bistvu kar malo prešvicaš, tako da bi lahko rekel, da je to neke vrste telovadba, čeprav to ni. Tako, ker sem že prej v garaži omenil tele Pirellijeve gume, vsej, ki jih enkrat se greješ na delovno temperaturo, super primejo v idealnih pogojih, ampak se pa tudi zelo hiter pregrejejo, tako da moraš biti kar previden, kaj delaš, pa sploh, če podlaga ni optimalna, kaj šele, da pada dež ali pa da so temperature ful nizke, bolj je pa praktično, kot da bi se vozil po ledu. Tako da si v prihodnje želim sprobati tudi kakšno drugo znamko, verjetno kakšne Mišelinke ali pa kaj tazga, da vidimo, če bi pač to lahko rešil ta problem. All in all je pa to točen tak avto, ki sem si ga že od majhnega želel imeti in jaz res še zmer tudi po dveh letih časih, ko pridem v garažo pa ga zagledam tam, mislim, da sanjem, ampak vse vidite zakaj, zato ker ta avto mi čist vsakič, ki ga vozem, nariše na smešek na obraz. Semle pa midva prideva takrat, ko se rabim jaz malo zluftati, malo glavo zbistriti in moram reči, da taki ovinki, taka cesta, to je zame tist, ki tak avto rabi in evo, zase mora tudi on mečken nadihati, mehen skladiti, ker je res kar dober delo tlele gor po tehle ovinkih v klanc. Jaz moram reči, da sem neizmerno zadovoljen s tem avtom še vedno, tako da bo v garaži ostal še kar nekaj časa in bomo tudi še kar nekaj vsebine posneli z njim. Veselim se, da imamo v planu še par road tripov letos izpeljati, tako da bo tudi to. To je to. Če koga kaj zanima, napišite spodaj v komentar, mi pa se vidimo v naslednjem.